José Galindo je prejemnica velike nagrade prejšnje izvedbe grafičnega bienala. Tokrat se predstavlja v sklopu 30. grafičnega bienala v galeriji Jakopič do 24. novembra. Umetnica pripada generaciji guatemalskih umetnikov, ki so odraščali v času največjega nasilja in katerih ustvarjanje je zaznamovala 36-letna državljanska vojna. Razstava ur anatomije je sprehod po njenem dosedanjem performativnem opusu, na katerega so močno vplivali njeni pesniški začetki. Kljub širjenju vsebin in spreminjanju mehanizmov, kot so na primer objektivizacija subjekta, sprejemanje različnih identitet ali upletanje tretjih oseb, poetična komponenta ostaja vseskozi prisotna. S svojim delom umetnica odpira vprašanj o spolnih, kulturnih in družbenih identitet posameznika in secira globalne družbene problematike skozi svojo lokalno zgodbo. Sama umetnica rada pojasni, njeni performansi so vabilo k skupni izkušnji odpiranja novih prostorov za družbeno spremembo.